Glede, ves čas se ne da zavrteti nazaj, ne? Ampak mi smo nabrali ogromno izkušenj iz dveh režimov in jaz pač zdaj vlečem neko črto po to in predlagam, da se tiste najboljše rešitve pravzaprav tudi udejanjo v zakonu o denacionalizaciji teh bivših družbenih podjetij. Tu gre zdaj predvsem za ta podjetja, ki jih mislijo prodati tujcem. In tu, ko sem pač gledal situacijo na letnih poročilih, se vidi recimo za Mercator, ne, v katerega noben ni od zunanjih lastnikov vložen nič, ne, pa dominirajo v njem, država kar tako. Ne. In v bistvu zaposleni z dobrim poslovodenjem so povečali od podržavljanja kapital, ko je bil takrat 150 milijonov evrov, je danes 800 milijonov. Ne. Potem, recimo v Heliosu so 19-krat povečali kapital, Krki 17-krat. Nobenega denarja ni noben od sedanjih lastnikov v podjetje dal. Recimo v Ljubljanskem, v Dnevniku, ne, 6-krat, nekje 4-krat, 2-krat. Torej, moj predlog je zelo preprost, da se bilančni dobiček, ki še pač je v podjetjih, rezerve z dobička uporabi tako, da se zaposlenim in upokojencem teh podjetij izplača v delnicah toliko teh sredstev, da pridejo takoj na lastnino preko 50% osnovnega kapitala. Ne? In sicer po nominalni ceni. V bistvu na tist datum, ko so bili podržavljeni, po tej ceni se pravzaprav bojo plačali delnice iz tega naslova. S tem kapitalom naj bi zaposleni razpolagali samo na ta način, da imajo z tega pravico do upravljanja podjetja aktivnega, da imajo pravico do izplačila dividend in v takem podjetju se običajno mora izplačati vse pol dobička preteklega poslovnega leta, ker drugače je to lastništvo brez pomena. In ko grejo v pokoj, ne, bi zadržali ta kapital in dobivali dodatne v bistvu pokojnine z tega. Ko bi pa umrli, ne, bi pa te delnice zapadle v sklad lastnih delnic podjetja. Skratka, ne bi se dedovale. Namreč pa podjetja morajo biti odprta mlade generaciji. In če se rešuje problem dedovanja, se izčrpava podjetje. Zato razmišljamo v tej smeri, da bi mladi ljudje, ko pridejo tako partnersko podjetje, ko jih pač sprejmejo, potem morali kupiti ustrezen delež kapitala, zato bi dobili v podjetju kredit, po taki ceni, da je to realno. Ker če se pri dedovanju podari v sklad lastnih delnic kapital, potem bi lahko mladi recimo kupili po ceni, kjer bi za 1 evro potem v toku življenjske dobe dobili vsaj 5-kratnik dividend. A ne? Na ta način bomo vzpostavili en sistem odprte družbe, da vsak mlada generacija lahko podjetje prevzema, ga upravlja in ko pač umremo, tudi dejansko nimamo problemov z dedovanjem, kajti te problemi rentništva, dedovanja obremenjujejo cel svet. To niso samo naši problemi. Pogosto zaradi teh nerešenih problemov podjetja propadajo. Mi moramo gledati, torej jaz gledam na te zadeve tako, vsak pojedinec mora biti svoja sreče kovač. Ne? Ne, da ti oči pa mami vse zrihta. Ne? In podjetje je pomembnejše od nas. Če si ti podjetje ustanovil, potem ne ga za tavo vodijo najbolj sposobni ljudje iz podjetja, tako so gor zrasli. Redko imamo otroke, ki so sposobnejši od nas. V majhnih družinskih podjetjih vsaka tretja družina sploh ima take otroke. Ko gre pa za velika podjetja, ne, mora pa cela, torej ogromno potencialnih kandidatov biti, da pride najbolj sposoben voditelj v tako podjetje, ne, da ga vodi naprej. Ne. Prosim. Ja, bi pa poprašal, ne, dve stvari. Prva,
Problem še zunanjih lastnikov sedanjih. Mi imamo zdaj zaradi certifikatov ne, dejansko še drugo vprašanje. Namreč 1.300.000 državljanov je dobilo certifikate, čeprav je to čista napaka, da so jih dobili, ampak dobili so jih. Praktično ne prejemajo dividende, ne, ker so pač te, ki upravljajo družbe za upravljanje, si kot finančni tajkuni, ne, praktično ne pospravljajo te dobičke in jih naprej ne transferirajo. Ne. Tukaj bi zgleda, da bom najbrž pol pred, na koncu prišel do rešitve, ko pač toliko kaj so videl, da bi toliko, kot se zadnjih pet let recimo izplačevalo v teh podjetjih dobička, tudi sedanjim lastnikom naprej izplačevalo. Tako da nikle, medtem ko pri družbah za upravljanje, tam bi pa naredili tako, da družbe za upravljanje dobijo 5% dobička, vse ostalo se ne pa takoj prenaša državljanom, da jo sploh daj kaj dobil. Ne? Tukaj gre za razlastitev finančnih tajkunov, točno. Ja. V korist 1.300.000 ljudi. Te delnice so lahko neglasovalne, ne? So lahko prednostne, se pravi, neko minimalno dividendo se jamči. Ne? So take delnice, so lahko dobre za na borzo, kot portfolio delnice, nimajo pa upravljavske moči. Zdaj, te, ki so zaposleni s tem, da ne morejo prodajati svojih delnic, jamčijo zunanjim lastnikom, da bojo odgovorno vodili podjetje. Ne? Za to igro gre. Zato bi tudi pri celi delitvi dobička zaposleni, ker nosijo to odgovornost, dobili višji dobiček na delnico, kot pa te zunanji pasivni delničarji. Na ta način vidim, da se probleme v večini podjetij da rešiti. Ne? Zdaj, če greva pa k problematiki v podjetij, ki so jih zdaj pač tajkunski odkupi uničili. Ne? Tukaj jaz ne vidim druge rešitve, ker je zato kriva politika, ne, državne banke, ne, tam tudi, če vse člane uprave, ne vem, jih vzameš se njihove prihodke, problema se rešiti ne da. To je zakrivila politika, tako da je moje videnje, da se iz državnega kapitala, kar ga je, tem prizadetim zaposlenim, ki so izgubili delo, nudi kapital, tako da bojo na novo postavili ta podjetja. Če govorijo zdaj o gradbeništvu, je kle bolj pomemben problem še, da se delovna mesta, da se pravi, da se delo odpre, a ne, zato jaz zadnje leto in pol navijam za to, da bi hitro delali hidrocentrale, da bi se intenzivno izolirale hiše, da bi delo sploh bilo, a ne, ker če dela ni, ti nobena stvar ne pomaga, ker nam dejansko grozi zdaj razsulo gradbeništva, kar bo seveda izkoristil tuji kapital in prevzel naše posle, kar je v bistvu dejansko scenarij, ki ga naša politika zoper slovensko gospodarstvo in zoper slovenski narod vodi. Ne. Zdaj, jaz pač nisem naiven. Zdaj, če so politiki tako nesposobni, da vedo, kaj delajo, ne, potem ne grejo. Ne. Je to mogoče. Sam bojim se, da ne gre za to, da gre za premišljeno igro, v kateri rezultat je razprodaja Slovenije. Slovenci in naša podjetja delajo na svetovnem trgu, imajo podjetja in podružnice pač po mnogih državah in jaz pač, ko o tem govorim, vsi, ki so zaposleni v Mercatorju vseh državah ali pa bi pač bili udeleženi v tem lastništvu, a ne? Mislim, da bi to zelo dobro bilo, ker bi pritegnili odlične kadre v teh državah, a ne, pač pokojninsko, torej dividendo, pa to bojo pač usplačevali v Sloveniji, ne, v holdingu. Kar se tiče sezonskih delavcev, ne, gradbeništva, gledajte, tu gre resnično za to, da v mnogih panogah, ne, delajo pač delavci iz Bosne, ja, iz Bosne, iz Hrvaške, so dobri delavci, zelo lojalni in obnašanje do njih je katastrofalno, mislim, nemoralno. Tukaj imate pač te podjetja, ki preprodajajo delo, ne, tam se je neko delovno razmerje, ampak to je vse skupaj, a veste, tako, tako, ne. To, a veste, to niso prave rešitve. Jaz pač tudi v programu predlagam čisto druge ureditve. Ta ogromen nered, ki je tudi do mladih, ste ga omenil. Mislim, da je ključna stvar
preko katere bi, bi se ustvarilo eno normalno stanje, to, da se davki in prispevki na plače, zlasti za nižje plačne razrede, znižajo na 7%, nič več, torej so 30. Ne? Da se davki in prispevki na povprečno plačo, da znašajo samo 30% in tudi za vse višje plače 30%. Mi bi reševali s tem dva problema. Eno, sivo ekonomijo bi silno znašali in drugič bi postali konkurenčni mednarodno za najbolj zahtevne strokovne kadre, kar zdaj nismo. Boljša situacija, če se strokovnjak zaposli v Holandiji ali po Avstriji, kot pa v Sloveniji. In tu je seveda potem treba za zeleno davčno reformo dvigant obremeniti energente, obremeniti emisije CO2, dvigant DDV, ne, da se pravzaprav potem državna blagajna napolni. No, ta zelena davčna reforma bi tudi zelo veliko vplivala na, na akcijo izolacije zgrad, kar spet pomeni lahko 10.000 delovnih mest v Sloveniji. To bi ljudje tudi sami delali, veste, ker, lejte, mi, moja generacija je hiše naredila, ne? Mi smo vse sami delali. Mi znamo in betonirati, in zidati, in maltati, vse znamo. Ne? Jaz ne vem, za koga ne bi sedanja mlada generacija lahko si te hiše fejst izolirala, pa so potem to praktično večni objekti za tisočletja, ker imamo izredno kvalitetne hiše iz časov samoupravljanja protipotresno varne. Tako da tukaj morate imeti delovna mesta. Kar se tiče fleksibilnega zaposlovanja, moje stališče je, da bomo, da vzpostavimo na družbeno ureditev, ki je podobna danski, da praktično vsi imamo delo. Ne? Nekateri govorijo o UTD-ju, jaz pravim, da je za vsak prihodek, ki ga dobiš, ali v podjetju, ali od države, treba delati. Ne? In sicer, glede na to, v kakšni situaciji so podjetniki, ne? Za podjetje je strašno veliko breme, če v težavah, ko nima naročil, moraš še zmeri delovce plačevati, popravnine plačevati. Se uničujemo podjetja. Danci so rešili tako, da so prispevk za, za nezaposlenost povečali na precej veliko vsoto, tako da delodajalec lahko takoj, ko nima potrebe po delu, zaposlenega odpusti in gre na zavod, tam dve leti ima lahko prejemke, se prekvalificira ali gre delati kaj drugega, a ne? Pri nas tega ni. Skratka, to moramo urediti in veste kaj, veste, vsak delodajalec ali po partnerskih družbah je to še toliko bolj kovela. Dobrega delavca dobiti, dobrega sodelavca imeti, ne? To je zlato. Ne? Tako da zelo neradi se ljudje odločajo, da bi dobre delavce odpuščali. In zato tudi tole se vidi. Tam, kjer se zelo enostavno sklene delovne razmerje, pa enostavno razklene delovne razmerje, je stopna zaposlenosti veliko večja. Mislim, da je treba tudi davčne obremenitve tega študentskega dela, pa upokojenskega dela, ne, imeti enako velike. Ker se upokojencev tiče, jaz mislim, da je bilo najboljše, da vse kar vsi prispevki, ki so, ne grejo v pokojninsko blagajno, ne? Ovo, to polnilo. Ne? Mislim, da je treba stvari zelo poenostaviti, tak zakonik o delovnih razmerih, ki ga praktično na pamet poznam, ne? Je prekompliciran. Jaz, da veste kaj, sem in delavci in delodajalci. V razvojnem podjetju, ko nimaš možnosti zaplačevati, pa moraš pa še pol leta, drage ljudi, imeti, ki ne daje od sebe tisto, kar bi morali dati. Pa jih ne moreš odpustiti, ker pa se grejo tožiti, pa ne boš nič. Torej, ko si na zavodu za nezaposlene, ne? So dve opcije. Da se šolaš za tisto, kar družba rab, ne? Če imamo mi zdaj pol družboslovcev, ja lepo vas prosim, kdo se je to zmislil, ne, pol preštudirajo se pa, doštudirajo tiste poklice, da jo delo imela, ne, pa doprijemajo neke prejemke. Drugič so pa ekološka dela, ne,
Ja, se je ogromno zadelat, poslušajte. Tu je veliko dejavnosti, ki niso ekonomične, ne, ne morem kol biti. Tako da v bistvu mislim, da Slovenci in Evropejci lahko preživimo, če delamo 60 ur na teden, od tega recimo 6 do 8 ur v podjetju, a ne, ali pa na javnih delih, 2 ure v samo oskrbi, a ne, da si sami preskrbimo svojo zelenjavo, pa sadje, pa še marsikaj drugega, ne. In treba je tudi prostovoljno delati. Brez prostovoljnega dela, veste, niste normalna človeška družba. In mi smo se recimo v delo, smo imeli brigade, 5-krat sem bil, pa mi smo se fantastično imeli. Nismo delali za denar, delali smo za nekaj velikega, delali smo za avtocesto bratstvene enotnosti. Ja. Vzklite to, za, več, za vse večne čase si ponosen, a ne, da delaš za stojn, ne, delaš za neke cilje. No, so to lahko ekološki cilji, so, so recimo humanistični cilji. Ne. Tako da tu je treba drugače zastaviti življenje. Mislim, da ta prejemk, ne, mora biti tako velik, da se bodo mladi odločali za otroke. A ne? Ker se ne upajo imeti otrok, tretjina mlade generacije, 200 tisoč otrok se ni rodila v 20 letih, 200 tisoč, ker je tretjina mlade generacije v takej ekonomsko-socialni situaciji, da se ne upa imeti otrok. Ne. Ja, to je problem. Kar se stanovanj tiče, lejte, 75 tisoč stanovanj v Sloveniji je praznih. Ne? Kaj se je zgodilo? Mi smo leta 70 na, tle na partijski konferenciji, nosilce bil inženjer Andrej Marinc, sklenili, da bomo Slovenijo razvijali enakomerno in smo šli v decentraliziran razvoj. A ne? To zdarjenje je pomenil, da so postali polni lastniki bivših iskrenih, recimo, tovarn, ljudje v Idriji, skratka, in tam je pol dobiček tudi ostajal, ne? Tam so bila delovna mesta. Leta 90 po državljanjem se je pa vsa oblast, ves kapital skoncentriral v Ljubljani po Mariboru in zdaj vse je navalilo v, v glavno mesto, a ne? Podeželje se prazni, brez vsake potrebe. Zato je treba tudi vrniti podjetja nazaj, da bo podeželje oživelo, da bo ten dobiček, da bojo razvojni oddelki, da bojo delovna mesta. Stanovanj je v Sloveniji preveč za to, kolikor nas je. Ne? Mislim, da je bilo pa dobro, če bi povabili na delo v Slovenijo še več 10 tisoč podjetnikov, inovatorjev, inženirjev, ne, da bi tukaj razvijali svoja inovativna podjetja. Ne? Ko govorimo pa o vključevanju mednarodnih delitev dela, je pa, ta, je pa treba vedeti, da je cel ta visok standard modernega človeka utemeljen na fenomenalni produktivnosti v industriji, ne, ki postaja popolnoma avtomatizirana. In če hočete imeti avtomatizirano proizvodno, možete imeti astronomski trg. Globalni svetovni trg je zakon visokega štandarda in visokega, torej visoke kakovosti življenja. Ne. Mi bomo lahko delali mogoče v teh proizvodnih podjetjih 6 ur, ne, vsak, pa vse, 7 dni se bodo vrtela. Če imate to urejeno, potem si lahko pač prvošte še vse druge zadeve, turizem, prosti čas, kar brez tega ni mogoče narediti. Ne. Za neke stvari se že ve, ne. In so več ali manj jasne zadeve. Ne. To, da je pametno recimo nevim, teh 400 tisoč zgrad v Sloveniji izolirati, se ve. Ne. Načino je lahko več, lahko lesno maso uporabljamo v Slovenci ali pa kaj drugega. Ne. Potem, da je, da je pametno solarne grelnike, ne, z velikimi rezervoarji za deževnico ugraditi, je tudi jasna zadeva, ni problem. Ne. Razvijemo to, avtomatiziramo to proizvodno za cel svet. Nač se ne dela, gre pri nas. Ne. Daja se denar za ne vem kaj, ampak za tiste zadeve, ki se ve, da so dobre, da jih je treba delati, pri nas projekt, recimo državnega denarja, ni videti. Ne. Potem, recimo, če govorimo o vodni energetiki, ne. Tu je še ogromno za narediti na, na izkoriščanju hidropotencijala, na izkoriščanje plimovanja, nove rešitve tehnološke se razvijajo tudi na teh področjih.
Skratka, brezoglična energetika je zame zakon. Zgleda, da brez jedrske, vsaj naslednjih tisoč let, ne bomo moglo človeštvo kakovostno živeti. Ne. In s poceni elektrike se da narediti, torej sončne elektrarne v Sahari, v Turčiji. Skratka, potem bi lahko, če bomo imeli poceni elektriko, prišli na popolnoma trajne brezoglične vire. Ne. Trenutno pa ne vidim te možnosti.